bom rekel, da me je strah, ampak bomo mogli ukrepati. Podjetniki na drugi strani pa ves čas opozarjajo, da so trendi, ki se kažejo v prihodnosti, zelo zaskrbljujoči. Nemčija je že 6-krat zapovrstjo v upadih na vseh področjih. Ni vse nizki davki in zato bojo podjetniki selili svoje proizvodne v Bosno in Hercegovino. Je pa seveda problem davčne zakonodaje, preveč obremenjene plače. Mi imamo tako različne poglede na nekatere stvari, da težko lahko sodelujemo. Mislil sem, če boste šli s Svobodo še enkrat v takšno koalicijo. En lep pozdrav v novem SBC-evem podcastu. Tokratni gost pa je gospodarski minister Matjaž Han. Pravijo, da je v državi najbolj pomemben finančni minister. On namreč skrbi nad tem, kakšen je priliv in kakšen je odliv. Ampak bolj kot se ukvarjamo s tem, kakšni so prilivi, bolj je jasno, da je dobro, da imamo dobrega gospodarskega ministra. Kajti gospodarstvo je tisto, ki polni državni proračun. Ravno v teh dneh smo znova dobili podatke, kakšen je primanjkljaj. Kljub temu, da v resnici imamo dobro gospodarsko sliko. Dobro, nekaj je seveda, kakšen je naš rast BDP-ja, ampak če pogledamo, imamo rekordno nizko brezposelnost. Podjetniki na drugi strani pa ves čas opozarjajo, da so trendi, ki se kažejo v prihodnosti, zelo zaskrbljujoči. Tukaj je govora seveda o tem, kako lahko še tekmujemo s svetom, ki se je v zadnjih nekaj letih izjemno spremenil. Samo poglejmo, kaj se dogaja v Nemčiji. Koliko delovnih mest je tam se je izgubilo v industriji avtomobilstva, ki je najmočnejša bila, lahko temu rečemo. Po drugi strani se zdaj vsi preusmerjamo v orožarske posle. Kje je tukaj Slovenija? Kje je tukaj slovensko gospodarstvo? Pred nami pa so tudi, ne še tako zgodaj, pa vendarle smo že vstopili v ta politično zelo vroč čas, volitve. Zato je Matjaž Han, predsednik SD-ja in gospodarski minister, dober gost za vprašanja in verjamem, da tudi za odgovore. En lep pozdrav. Hvala lepa za povabilo, dober dan. Ja, zdaj sva v septembru, a ste na vladi že zavihali rokave nazaj na polno? Pa smo zavihali seveda rokave, delamo, jutri je zopet vlada. Seveda se vsi zavedamo, da smo pred volitvami, moje izkušnje kažejo, da bo zdaj drugačen mogoče včasih kakšen motiv za sprejemanje kakšne zakonodaje, zato moramo biti ta moment res predvsem previdni, da bom rekel, situacijo, v kateri smo, ne poslabšamo tudi te gospodarske slike. Vi ste gospodarski minister. Kakšna je po vašem mnenju gospodarska slika? Če vzamemo, podatke Eurostata pa vseh teh agencij, ki merijo, tukaj lahko rečeva, če smo morda lani bili odlični, je bila letos streznitev kar velika. Naprimer, Nemška gospodarska zbornica je rekla, vi niste več tako konkurenčni in zanimivi za naša podjetja. Potem, takrat ste rekli, gremo takoj preveriti, kaj se je zgodilo. Potem največji padec BDP-ja. Že samo, če pogledamo naše sosede Hrvate, ki so kar naenkrat postali tako popularni, 2-krat, 3-krat večjo kot mi. Kakšna je gospodarska slika? Statistika je seveda neizprosna. Po prvem četrtletju, jaz sem zadovoljen, da je v tem četrtletju gospodarska rast sicer šla za 0,7 BDP-ja, se je dvignila, da imamo na nek način, kar je zelo pomemben podatek, je zasebna potrošnja se je dvignila za 3,6%, tudi boljši je na nek način investicije, kar za 7,5%, brezposelnosti. To vse drži in tukaj smo na nek način stabilizirali tisto zadevo iz prvega četrtletja. Ampak jaz zadeve gledam zelo resno in ne bom rekel, da me je strah, ampak bomo mogli ukrepati. To, kar ste rekli, Nemčija je že 6-krat zapovrstjo je v upadih na vseh področjih in to je tudi eden glavnih, bom rekel, momentov, zakaj je v tej Sloveniji ta moment prišel tudi do gospodarske krize. Mi smo na nek način izvozno naravnana družba, izvoz pada tudi še kar in tukaj bomo mogli nekatere stvari narediti. Je pa res, da smo mi odvisni od, bom rekel, teh naših zunanjih trgovinskih partners, ki pa imajo vse zapovrstjo težave. Ampak težave generalno imamo težave zaradi odločitev v Evrope v zadnjih 10 letih. In tukaj sem jaz zelo pesimist, ker kljub menjavi vlade v Nemčiji, kljub vsem pogovorom, ki jih imamo pri zmanjševanju administrativnih ovir na ravni Evrope, se stvari ne premikajo. Zdaj imamo še trgovinske vojne, ki jim jaz absolutno oporekam in mislim, da je to nekaj najslabšega za evropsko gospodarstvo. Smo v
težavah, ki jih bomo mogli prebroditi. Zato pa moramo mi najprej, kar se mene tiče, narediti domačo nalogo v Sloveniji, da si z ukrepi, ki jih sprejmemo bom rekel, čisto individualno, ampak čisto samostojno, ne poslabšamo situacije, ki je zahtevna. Vi ste kar prekaljen politik dolga leta, vas že takole spremljam. A je realno pričakovati, da tega, kar v 3 letih ta vlada ni naredila, zdaj naredi v času do volitev? Jaz mislim, da je to, ne bom rekel, da je to nemogoče, ampak pa to ne pomeni, da bomo zdaj 6 mesecev gledali v zrak, ampak moj pogled na pomembne odločitve, ki bodo vplivale ne na 1 leto ali pa pol leta, ampak na 15 let, se sprejemajo z nekim družbenim dogovorom, ki mora iti preko neke koalicijske vlade, ki mora iti ne vem, tudi za opozicijo, za civilno družbo, za gospodarstveniki. Najprej moramo odkriti, kaj je tisto, kar moramo res spremeniti, kaj je tisto, kar je v tej državi zelo dobro in ne znamo na nek način ceniti, in moramo to cementirati, da nam denarja za nekatere privilegije, ki jih imamo v tej državi, ne bo zmanjkalo, in to je nemogoče narediti v zadnjih 6 mesecih pred volitvami. Verjamem, da bo prišel kakšen zakon, ki bo imeli nekateri politiki občutek, da jim bo prinesel koristi, ali pa pike, ampak jaz bom ravnal ta moment drugače, oziroma tako kot zmeraj, probal biti realen, in bomo potem videli, kaj bo čez marca. Veliko tem ste zdaj dali že na mizo, ena se mi zdi še takoj zanimiva. Rekli ste družbeni konsens, da se vpraša družbo tudi čez pol se gre, ampak 3 leta ste zdaj imeli, pa se mi zdi, da tega konsenza spet nismo dosegli, ne? Da se vedno pogovarjamo v teh ciklih, ne? Fino bi bilo, če se pogovarjamo tudi s tistimi na drugi strani, to vedno reče desna vlada, potem pride leva pa reče isto, ampak pogovarjate se pa ne? Absolutno drži, potem pride novi obrazi in imajo, bom rekel, iste ideje, ampak zdaj, zmeraj težko govoriš sam o sebi, ampak meni bo težko kjer očitati, da se ne trudim že vrsto let. Najprej, da je moje izražanje in moj na nek način zadeve, ki jih pač predstavljam, da so najprej predstavljene na spoštljiv, dostojanstven način, in lahko brez problema rečem, da na drugi strani mize ima drugačen pogled, kakor ga imam jaz, ali pa ne gre v pravo smer, ampak ga ne rabim na nek način žaliti za fašisti, ne vem, za s čim vsem. Ampak, bom rekel, probam predstaviti svoj pogled. Tako da je pa seveda, ko imaš koalicijske vlade, znotraj koalicijske vlade so neka razmerja. 3 leta nazaj so se razmerja naredila takšna, da imamo mi, ne vem, 7%, ena stranka, druga ima 40%, tretja ima 5%, in temu primerno je tudi vpliv v vladi. Zato si jaz želim, da v naslednji vladi ali pa v politiki bo imela moja stranka bistveno večji vpliv, ali bo v koaliciji, ali bo tudi v opoziciji, ampak v opoziciji vam že zdaj povem, da bomo na nek način skušali pomagati katerikoli vladi bo, da bomo prišli, to, kar zdaj govorim, že jaz 3 leta, pa že prej, do družbenega dogovora, ki bo Sloveniji pomagal biti v neki kondiciji, na katero bomo lahko ponosni. Rekli ste ta vpliv, včasih se mi zdi, da ima na primer Levica, ki ima zelo malo odstotkov, kot ste rekli takrat po volitvah, večji vpliv kot pa na primer vi, ali pa celo največja vladna stranka. Ravno nekaj dni nazaj sem bral na nekem spletnem omrežju, ko je finančni minister zagovarjal neko odločitev vlade, češ jaz se s tem nisem strinjal, ampak imamo drugega ministra, ki pa je bil, da se povečajo dodatki za brezposelnost. Pa se mi zdi to noro. Če imamo mi zdaj, kot ste rekli, vlado, kjer je jasno, katera je največja, potem pa se včasih zdi, da ima Levica največji vpliv, to pomeni, da kaj? Je to najbolj uspešna stranka v tej koaliciji? No, jaz pravim, uspešnost stranke, tako bom rekel, koalicija je vendarle kot celota, in jaz verjamem, da nekatere stvari, ki jih je tudi ta koalicija naredila zelo dobro, bomo znali vsi skupaj na nek način predstaviti ljudem. Prevzeti bomo mogli pa tudi vsi skupaj odgovornost, tudi za tiste stvari, ki niso tako dobre, pa ne bomo mogli se izgovarjati, zdaj pa to sprejela stranka Levice, Svoboda ali pa Socialnih demokratov. Jaz si to na tak način predstavljam. Zdaj, jaz, ko rečem malo bolj za gospodarstvo in za nekatera, kaj mislim, kaj bi jaz naredil, potem seveda je že čas, ko me nekateri potem
napadajo in pravijo, da ne znam uveljaviti svojo voljo v vladi. Jaz večkrat povem ali pa svojo stališče, poglede, ampak v demokraciji štejejo glasovi. Sem tudi jaz kakšno idejo imel, pa mogoče ni bila dobro sprejeta ali pa smo naredili kako napako, ampak to je, bom rekel, sestavni del politike, gospodarstva, odločitve, ko sprejmeš slabo odločitev, je pač moraš spremeniti, ko vidiš, kako je v življenju. Na nek način. Ko govorite o tej slabi odločitvi, se mi zdi, da morda je bila sploh na začetku mandata ena najslabših odločitev nova regulacija na delovnem mestu, ko si se moral kar naenkrat štempljati in se je vse zakompliciralo, potem pa se je vlada pohvalila, pa tudi vi, saj to smo zdaj odpravili. Nekaj časa nazaj je na tem istem mestu sedel ekonomist Mrak, pa je dejal, vse to je neumnost, ne moreš se pohvaliti s tem, da si nekaj odpravil, če si prej pa celo državo s tem obremenjeval. Sej, mogoče ne vem, ni bilo to zdaj izmišljeno kot neka hvala. Jaz mislim, da je to predvsem neka prednost, da znaš povedati, naredil sem narobe, spreminjam. Zaradi tega seveda ne boš dobil nobene plus točke, ampak pri sebi imaš nek občutek, da zadeve lahko, ko narediš napako, spremeniš. Stvari so, v zakon je živa stvar, vidiš, kako funkcionira. Mi imamo večkrat problem v Sloveniji, sploh v politiki, da ali pa kjerkoli, ko se naredi ko naredi eno napako, ali to bodi si gospodarstvenik, posameznik in tako naprej, mi namesto, da bi, bom rekel, ga sankcionirali, uredili tisto, kar je pač moramo narediti, mi gremo največkrat spreminjati zakonodajo in s tem vse, bom rekel, spravimo v narodni položaj ali pa ga potem podjetja bolj administriramo in to je na nek način slabo. Pri nam sistemi sicer imamo zakonodajo dobro spisano, je vse v redu, ampak pa nam nekateri podsistemi ne funkcionirajo in to je po moje največji problem te naše družbe, ker jaz še zmeraj govorim, ti moraš imeti v družbi solidarnost in moraš imeti razvoj. Eno brez drugega ne bo šlo. Ne moreš imeti samo razvoja in pozabiš na solidarnost, ampak ali pa sam solidarnost si brez razvoja, ker potem tudi solidarni ne bomo mogli imeti. Tako da solidarnost in razvoj sta dva pojava v družbi, ki sta neizmerno povezana in morata iti z roko v roki. Ampak da imaš lahko razvoj, moraš spodbujati in ta razvoj potem plača to solidarnost. Dragojevo poročilo, na primer, je bilo kritično, češ administracije je popolnoma preveč. Vemo, kako je ta vlada s temi administrativnimi zadevami začela. Koliko, recimo, teh administrativnih ovir ste v 3 letih odpravili? Dragojevo poročilo je, bom rekel, poročilo, ki temelji na Evropi. Evropa je absolutno tukaj sem že rekel, absolutno imela preveč teh administrativnih ovir, potem pa seveda mi za implementacijo raznih direktiv Slovenija, ki je še, bom rekel, še majčkeno bolj, kako bi rekel, zadeve zakomplicira, če temu tako rečeš. Zdaj, mi smo zakon o gospodarskih družbah, glede nekaterih poročil in tako naprej, to smo sprejeli. Da bi pa rekel, da si jaz kot minister lahko dam ta moment neko medaljo, da sem zakonodajo sprejemal, ki zmanjša administrativne vire, nisem. Pa bom povedal, zakaj. Res, da je naše ministrstvo, ki ima ministrstvo v imenu gospodarstvo, mi imamo toliko malo zakonodaje, s katerimi lahko mi direktno vplivamo na delovanje gospodarstva, tako da imam tukaj kot težave. Seveda gospodarstvo težijo visoki ali pa, bom rekel, nepravični davki, gospodarstvo težijo prepočasi umeščanje v prostor objektov, infrastrukture in tako naprej. Se pravi, eno ministrstvo za finance, drugo je ministrstvo za naravne vire, potem imaš energetske zgodbe MOPE in četrta zadeva, ki bi tudi spoznal ministrstvo za delo. Seveda mi pa smo vse posod umešani in v bistvu samo v medresorskem usklajevanju smo lahko ali kritični ali predlagamo svoje predloge in tukaj je seveda problem. In potem, če ne znamo si nastaviti cilj, da bi potem vsi
šli po tej poti, potem imamo včasih problem. In potem se kaže, ko minister za gospodarstvo ali pa kjer drug minister reče mogoče kakšno v javnosti na kakšno zakonodajo, ki se mu zdi, da bi lahko škodovala gospodarstvu, da je to nek politični moj motiv. Nobenega političnega motiva ni. Jaz sem minister za gospodarstvo, ki sem jasno vam povem socialdemokrat, ampak ne želim ideološko voditi tega ministrstva. Ta odgovor bo verjetno zelo enostaven. Imamo torej ministrstvo enostavno preveč in je absolutno nujno, da se tudi na tej stvari začnemo pogovarjati in jih združimo? Jaz celo verjamem, da ko je predsednik vlade razmišljal, kako in na kakšen način postaviti novo vlado in takrat seveda z očmi gospodarstvenika, je seveda jasno razmišljal, da manjša so ministrstva, hitrejše bodo na nek način nekatere odločitve in bo zadeve šle. Ko smo to zdaj vsi skupaj spoznali, da je absolutno ta moment ministrstev za moje pojme preveč, bo verjetno naslednja vlada spreminjala ministrstvo ali združevala, je pa to spet en problem, ki ga bo spet naslednja vlada imela. Eno leto se bomo ukvarjali zopet z postavljanjem, organizacijo in tako naprej. Ampak tudi mi smo bili deležni te prestrukturiranja ministrstev, ampak moram reči, da s tem, ko smo dobili mi na nek način šport, tu sem pa lahko absolutno ponosen na to, kar smo v tem delu naredili, ker ni samo šport, ampak mi smo z gospodarsko logiko naredili v športu velike korake naprej. O športu bom z veseljem še kakšno rekel, ampak bom zdaj v tej učinkovitosti ministrstva morda vas držal za kakšno besedo. Absolutno. Zakon o delitvi dobička, na primer, to je ta novela zakona o udeležbi delavcev pri dobički in opcijskem nagrajevanju delavcev, s katero se tudi SBC veliko je ukvarjal, Igor Akrapovič je bil tisti pobudnik, pa se tega recimo v 3 letih ni dalo izpeljati in če sem vas prav razumel, se tudi do konca mandata ne bo. Mislim, glejte, zdaj prej ste rekli, Levica je nekaj uspela, to je en zakon, ki jaz mislim, da bi ogromno pač pomagal gospodarstvu, predvsem pa bi od tega imeli ogromno zaposleni. To je ključno. Ta zakon je pomagal, bom rekel, pisati, razmišljati, tudi vaš član SBC-ja, gospod Akrapovič, Devesoft, gospod Knez, ampak ni bil problem, da so ga samo oni, tudi sindikati smo se mi na nek način uskladili in to bi bilo en dober primer, kako je možno priti do nekega družbenega dogovora. In potem smo seveda prišli do vsebine zakona, kjer so nas na matičnem resorju, to financ, pač rekli, da nekatere stvari se ne strinjajo, zadeve smo popravili, jih popravljamo, tako da osnova je, da ti boš lahko nagradil v podjetju delavca, tako kot nagradiš sebe kot lastnika z dobičkom, plačaš 25% davka, si izplačaš dobiček in je zadeva končana in isto tudi delavcu. S tem boš dal motivacijo zaposlenim, da bo zaposlen še bolj aktiven, še več razmišljal o dvigu dodane vrednosti v podjetju, v produktivnosti in s tem boš tudi obdržal kader, ker drugače si bo kader bežal. Mi letimo še zadnji dogovor, upam, da nam bo uspel ta zakon spraviti v proceduri, ki ne bo vplival na zmanjšanje proračunskih sredstev v proračunih, nasprotno. Jaz mislim, da bomo naredili to, bom rekel, atraktivno zakonodajo tudi za nekatera druga podjetja, da bi potem v Slovenijo prišla. Jaz upam, da mi bo uspel. Jaz vem, da lahko kot socialdemokrati to sami vložimo, ampak jaz sem vendarle timski človek, rad bi videl, da to vlada vloži in da za naslednjim letom to velja. Nisem obupal. To zato sprašujemo, ker zdaj se vendarle zdi 2 izjavi ministra, ena za finance, pa potem predsednika vlade, sta zelo odmevali, pa preselite svojo proizvodnjo na Hrvaško ali pa pojdite v Bosno, v kontekstu ali pa izven konteksta, zdaj to niti ni pomembno, gre za to, da tisti, ki polnijo državni proračun, vendarle so podjetniki, vendarle so velike gospodarske firme in tam so zelo jasni, da vse te stvari, ki se dogajajo prepočasi, vplivajo na to, da dejansko se selijo zdaj k našim sosedom. Jaz sem se pogovarjal tudi z nekaterimi podjetniki, tudi iz tujine. Ni vse
nizki davki in zato bojo podjetniki selili svoje proizvodnje v Bosno in Hercegovino ali pa še kam drugam, ne. Če bi temu tako bilo, potem Mercedes ne bi nikdar bil v Nemčiji, ne. Ker bi šel verjetno v neko državo, kjer bi imeli res odlične pogoje, ampak v Nemčiji je to podjetje bistveno drugače vredno in svetovno drugače vredno tudi, in kar se tiče delnic in tako naprej, kakor pa če bi bil v Bosni. To pač tako pač je, ampak okej. Kar se tiče podjetnikov, jaz vem, da sem v hiši SBC, ampak bi tudi povedal sredi Prešernega trga. To je združenje, kjer je v osnovi podjetnik postal uspešen iz garaže. Ker vem, da tudi noben zraven ne pride tisti, ki ni začel v garaži, in ni bilo nobene privatizacije, pidovskih zgodb in tako naprej. Ideja, garaža, tovarna. In take ljudi je treba na neki način vprašati, in večina med temi ljudmi so socialno usmerjeni, so solidarni. Nenazadnje pa poznam zgodbe, ampak kdo pa je Boscarol 25 milijonov evrov pri prodaji tovarn svojega podjetja je vrnil v lokalno skupnost. Ne, pa to zamahnemo z eno roko. Tako da zato jih jaz neizmerno cenim, kljub kritikam tudi na moj račun, ampak če človek nima kritike, če ni deležen kritike, tudi ne more sprejeti neke odločitve. Jaz sem pa v življenju tudi politik postal 98 let kot občinski svetnik in skozi 9 raznih volitev prišel do ministra in še danes niti približno ne vem vse. Vem pa, da v naslednjem mandatu bi še kako zadevo lahko drugače naredil, se tudi drugače na začetku postavil, ker zdaj mi je jasno. Vem, kako funkcionira državni proračun, vem, kje ta moment bi lahko država privarčevala, kje bi mogla biti bolj funkcionalna in kje bi obdržali ta socialni čut. In vse te zadeve rabimo en družbeni dogovor, ki ga ne more priti neka nova stranka in zopet povedati, kaj vse potrebno narediti, izkušnje tudi nekaj prinese. Tisto, kar podjetniki ves čas govorijo, vse ste omenili v teh 4 točkah. Naprimer, kaj bi bilo treba narediti? Da prideš hitreje do gradbenega dovoljenja. To se mi zdi noro, da se vendarle že res 20 let pogovarjamo, da na upravne enote. Ne, zanimivo je, da vsako zakonodajo gradbeno še malo bolj zakompliciramo zadeve. Res pa je, ne, da mi Slovenci smo narod, ki ima malo težav, ne. Vsi govorimo, absolutno je treba narediti cesto, absolutno je treba imeti vetrne elektrarne, absolutno, oziroma takšne, drugačne. Samo ne pri nas. Samo ne pri nas, ne, in radi smo skregani sosedi, radi, bom rekel, tekmujemo. To nimam utvar, da bomo to čez noč spremenili, ampak uradniki morajo, ko prideš z gradbenim dovoljenjem, za papirji, bi mogli te zadeve oddati ali pa urediti v parih tednih, in se tudi to pri nam dogaja. Jaz poznam veliko recimo županov na lokalni skupnosti, ko je prišlo podjetje, se je župan, lokalna skupnost angažirala in je prišlo hitro do gradbenih dovoljenj, do vseh dovoljenj, da so lahko umeščali v prostor. Nekje so seveda, človeški faktor je v glavnem zelo pomemben, ampak ja, umeščanje v prostor je rak rana Slovenije. Druga taka točka, na primer, predvidljivo davčno okolje. Spet sva pri vprašanju, dostikrat tudi iz multinacionalk pridajo, ja, bomo pri vas, samo dajte nam povedati, kaj nas čaka, ne vem, na 10 let. Ampak če imamo pa manjša podjetja, se vsak premik davka, zdaj imamo spet novega, na primer tukaj govorijo o dolgotrajni oskrbi. Ja, prejšnja vlada je obljubila brez denarja, ta vlada je zdaj zbrala denar, pa nimamo kadrov, ampak vendarle to pomeni spet dodatek 1% za delodajalca, 1% za delavca, pa smo spet pri novem davku. To je druga točka. Seveda, jaz, ko sem prišel na ministrstvo, institucija Računsko sodišče, ki pregleduje, bom rekel, in zakonodajo in porabo javnih sredstev, ti vsako leto napiše, kaj je potrebno storiti, da bo zadeva, bom rekel, pravična, v skladu z zakonodajo, in nekatere vlade nekaterih priporočil 10 let niso naredile, ker pač to ni bilo popularno, ne. Potem pa pride vlada zdaj in vse želi urediti v
v zadnjem letu in seveda razburiti javnost. Zdaj imamo to vodno povračilo, ne, kjer je seveda minister za vlade razumel, jaz sem razumel, da on je bral stališče računskega sodišča, vse v redu. Vem, da nekateri niso koncesijo plačevali, nekateri so jo preveč plačevali, ampak zdaj je problem, da so tudi mali pivovarji, ki smo jim pred kratkim dvignili trošarino, zdaj jim bomo dvignili še to za njih pomeni, ne vem, v skupni vrednosti 10.000 evrov dodatnih obveznosti na leto, ali dobička ima 12.000 evrov, ne. Potem se vsak vpraša, kaj je. Zato rabimo za mizo, kar se tiče davčnih obremenitev in pa tudi, ne vem, trošarin, koncesij, usediti in se pogovoriti, koliko denarja rabimo, kako si bomo to na nek način pošteno, pravično razdelili in potem pustili ta davčni sistem vsaj 10-15 let na miru. Res, da bo prišla kakšna kriza, tako kot je prišla kriza covida, poplav, energetska kriza, ker bo treba ravnati začasno, ne vem, spuščati DDV, zvišati DDV ali kakorkoli, ampak to mora biti res začasno, za čas, bom rekel, neke krize. Ponavadi je pa tako, da ko ti sprejmeš nek začasen davčni ukrep, postane večni. Pa niste sedeli za tako mizo na vladi, saj tudi davčna reforma je bila Ne, sej, zdaj me bojo spet, ne, ja, smo sedeli, ampak včasih katerem paše, ko jaz rečem, ko kdaj kaj rečem in imam pomisleke za kako stvar, sem preslišan, kadar pa katerem paše, gre pa hitro kaj v javnost, ampak to je politika, to bomo mogli mi znotraj vlade urediti. Še enkrat pa povem, ker normiranci, na primer, ne, da se dotakneva zdaj te mize, kjer ste sedeli o davkih. Ne, jaz bom iskreno povedal, ne, zdaj me bojo vsi spet napadli, nič hudega, sem navajen teh napadov, bodo v 6 mesecih še veliko, ampak seveda mi smo na začetku porušili neko zgodbo, ki je prejšnja vlada naredila. Ni bilo vse v redu, absolutno ne. So pa neke stvari, ki zdaj vem, kot poslanec jih nisem vedel. Zdaj kot minister, ki spremljam proračun, mi sedimo z državnimi sekretarji na tedenski ravni in gledamo, kako proračun, kako ga, bom rekel, infilamo in spuščamo denar ven z našem resorju in tudi drugače, zdaj vidim, kako zadeva funkcionira. Prej kot poslanec 10-15 let je poslanec pa spet absolutno drugačen pogled. Premalo efekta in niti ne vem, zakaj smo šli stopnjo zniževati pri normirancih, zato sem jaz rekel, da je potrebno tle tudi zadevo vrniti nazaj v stanje 100.000 evrov, ta limit. In to poleg tega, da gledam kot gospodarstvenik, gledam tudi kot športni minister. K meni je prišlo ogromno društev, teh profesionalnih in tako naprej, na katere smo seveda vsi ponosni, vsi politiki rad sedimo v prvih vrstah, ker imajo zaradi tega ukrepa neizmerne težave. In če mislimo mi v tej državi imeti nove Dončiće in vse te ambasadorje, ki so športne ambasadorje, potem bomo mogli tukaj spremeniti. Jaz sem se z pomembnimi ljudmi v Sloveniji pogovarjal, ki imajo najrajši šport, tudi z ljudmi, ki imajo res rad šport, vsi mislijo, da je bila to velika napaka za to, tudi za športnike in tudi za gospodarstvenike in tudi za samostojne espeje. Jaz vem, kaj je bil motiv, mogoče so bili zdravniki motiv, ampak jaz mislim, da je to treba spremeniti, ampak to ni glavni problem, davčni glavni problem te države. Seveda ne, ampak je pa eden od Je pa eden od mozaika, ne. Tako da tukaj zdaj na glavo skakati ni problem, je pa seveda problem davčne zakonodaje, preveč obremenjene plače, predvsem ta tako imenovani srednji sloj, kjer smo mu dali v Sloveniji že prej najtežji nahrbtnik, ki ga mora nositi, pa se pogovarjamo o vrtcih, o šolstvu, o vsem tako naprej. In drugo, mi se bomo mogli pogovarjati, da bomo na pravičen način obdavčili tudi premoženje. To pa definitivno vemo, da ga imamo tudi premalo obdavčeno, in jaz sem vsak dan bolj prepričan, da je potrebno premoženje potegniti pod črto vse in ga z
minimalnimi, ne procenti, ampak 0,1% ali pa kakorkoli obdavčiti, vse pravično, in mislim, da bi bilo to definitivno najbolj za državo. Ampak to je stvar, kjer bo verjetno socialni demokrat imel takšen pogled, ne vem, krščanski demokrat takšnega, gospodarstvenik takšnega in pa seveda sindikati takšnega. Nič hudega, ampak verjamem, da smo zmožni priti do take davčne zakonodaje, ki bo koristila državi in posamezniku. Jaz kot socialni demokrat pa začenjam razmišljati, da poleg močne, predvsem pa funkcionalne države, potrebujejo ljudje tudi več, bom rekel, neto denarja za svoje življenje. Preden greva naprej, samo da zaključiva ta sklop, rekli ste za te normirance, pa da imate to stališče, pa da verjamete, bom kar isto vprašal kot prej za zakon, a do konca mandata to lahko torej popravite? Zakon je zdaj, mislim, da ga celo Nova Slovenija vložila. Tako, ja. Mislim, da ga Nova Slovenija. Mi bomo zadeve še enkrat to pregledali. Jaz sem govoril tudi z gospodom ministrom Boštjančičem, tudi še z marsikaterim. To odločitev bomo tudi mi zdaj sprejeli. In to ni nobeden pokazatelj, da razmišljaš drugače. Tudi s sindikati se bom pogovarjal na tem primeru, ampak to je primer, ki ni prinesel tega efekta, ki smo si ga vsi skupaj želeli, je pa seveda tudi kakšne možgane odnesel verjetno v tujino zaradi tega. Kot minister za šport pa mislim, da smo tudi športu naredili nekaj težav. 912 milijonov evrov je, mislim, da proračunski primanjkljaj v tem trenutku, a ne, takšen ukrep zagotovo ni pomagal k ničemur, pa tudi ne polnil blagajne, ampak največji primanjkljaj je predvsem zaradi tega, ker so se plače v javnem sektorju tako dvignile. Tukaj greva zdaj pa še na ta večjo sliko. Dodajva temu še 3 ali pa 5% BDP-ja oziroma bruto domačega proizvoda potem za obrambo. A je to, kar nas čaka v prihodnosti, sploh realno, da zdaj govorijo o tem, da bi pa kakšen davek morda vsem spustili, hkrati pa je poraba države neverjetno velika? Ne glede na to, da imamo v resnici rekordne prilive, a ne? Res je. Zdaj, mislim, da se bo seveda do konca leta zadeva popravila. Ampak okej, mi seveda iz našega proračuna damo za pokojnine, zdaj govorim cirka milijardo evrov. Zdaj, ko govorimo o tem obrambnem denarju, zdaj bo res rekordno za obrambo in zdaj je zelo pomembno, kako bomo ta denar na nek način porabili. Ali ga bomo porabili za to, govorim ta 2%, Za nakupe, ne? za nakupe in filali denar, ne vem, podjetjem, ki so v tujini in bo imeli ne vem, velike dobičke, ali bomo probali naše gospodarstvo, bom rekel, na nek način vpeti v vse te verige, čeprav moram iskreno povedati, da sem jaz skeptičen nasploh pri sistemu, ki se govori o tem velikem denarju za oboroževanje, ker zdaj bomo delali tovarne za orožje. Okej, zdaj imamo še vojno, jaz upam, da te vojne več ne bo, kam bomo s tem orožjem, tako da to je kar za moje pojme malo narobe politika, ampak okej. Tako da to bo seveda en problem oziroma strateško razmislek Slovenije, kako ta denar iz proračuna spraviti v obtok, da bo seveda tudi slovenski GDP se iz tega na nek način polno. Drugo pa je seveda, jaz mislim, da je prav, da smo dvignili plače, čeprav tudi tle bomo mogli počasi narediti zopet en razmislek, ali je uravnilovka v tej državi vseh poklicev in se pravi dvig vseh na enak način in spuščanje vseh na enak način pravilna. Jaz imam zdaj doma mlado učiteljico, ne, ki me dnevno, bom rekel, je največja sindikalistka ratala, ampak malo za šalo, malo za res, ampak ima veliko prav, ne. Doštudiraš, si profesor, magister, ukvarjaš se z našimi otroci, jih v bistvu daješ osnovo za to, da bojo postali čez nekaj časa zvezda in ugotoviš, da imaš 1300 ali pa ne vem, plače. In se vprašaš, naš sistem, javni sistem šolstva, ki super funkcionira, zakaj nimamo več učiteljev in učiteljic?
In če naredim lok, in pa vzgojiteljev isto. In jaz mislim, da so vzgojitelji, učitelji absolutno premalo plačani v tej državi. Absolutno. Ne bom šel vmes skozi vse te službe, ki jih absolutno potrebujemo, ampak glede na to, da smo družba, ki se stara, ker bomo potrebovali, bom rekel, oskrbo za starejše ljudi, ne more imeti zaposlena v domu za starejše 1100 ali pa evrov delati 24 ur na dan, nočne in tako naprej. In mi bomo mogli, in to bo najtežja naloga, in to verjetno nobena vlada ne bo preživela, ampak vseeno, zopet se dogovoriti, kateri so tisti poklici, ki neko nacijo držijo, bom rekel, v kondiciji, da se lahko razvija. In na prvi pogled, če gledam samo začetek življenja in pa prve korake za to, da bomo dobili talente, je osnovno šolstvo ali pa šolstvo, vrtci, in na koncu, ko počasi odhajamo od tega sveta, da so ljudje, ki delajo z nami, ki za nas skrbijo, plačani tako, da bojo lepo skrbeli za nas. To, vse ostalo potrebujemo poklice, ampak mislim, da bo to velik izziv. Zdaj ste odprli eno temo, s katero sem se tudi na SBC-ju ukvarjal s podcasti, 12 smo jih posneli prav v šolstvu, 4000, 5000 učiteljev nam manjka, a ne, in vrnil se bom nazaj na to uravnilovko. Slovenija velja kot ena najbolj pravičnih držav v Evropi ali pa na svetu, in to je zaradi uravnilovke, ker je razlika med temi plačami in temi plačami najnižja. Ampak to pomeni zgolj to, da imamo ogromno teh nizkih plač in samo 10% morda nad 2000 neto. In zdaj spet kot gospodarskega ministra, predsednika SD-ja sprašujem, ali se moramo začeti spraševati še nekaj, ne samo, da moramo najti poklice, ne, ki jih moramo bolje plačati. Zdi se mi, da smo družba, kjer tekmujemo, da imamo vsi isto plačo in da je to neka vrlina, da smo si vsi enaki. Zdaj bom odgovoril kot socialni demokrat, pa tudi kot minister za gospodarstvo. Jaz si želim, in mislim, da je to Slovenija na pravi strani, da nimamo preveč družbe, na kateri imaš samo revšno in pa nekatere bogate, ki se zaradi svoje bogastva ne bojo mogli več sprehajati po ulicah. Mislim, da je to v redu. In mi rabimo ta na nek način solidarni pogled, zato sem prej na začetku rekel solidarnost in razvoj. Ampak ta razvoj je treba pa tudi nagraditi in ga znati ceniti. Mi imamo pa tukaj problem. Mi imamo rečemo en fenomen, mislim, športnik je lahko neizmerno bogat in seveda se mu vsi klanjamo. Če bo podjetnik bogat, ki je prišel iz garaže ven in je bogat, ga mogoče zaradi kakšne izjave, kakorkoli, smo ga sposobni prebiti na križ. Ne vem, enostavno nekaterim privoščimo uspeh, nekaterim ne. In tukaj imamo po moje težavo. Kar sem pa govoril o plačah, sem pa mislil, da so nekateri poklici pri nam, ne glede na svojo uravnilovko, premalo plačani, in to jaz mislim, da je šolstvo, sploh zdaj, ker bom rekel, imam malo drugačen pogled in se res poglobim v nekatere stvari. Tukaj bomo imeli problem, ker se pa že vidi, mi enostavno v osnovnih šolah nimamo več dovolj učiteljev. Edino, kar nas rešuje, kar je pa seveda zelo, zelo slabo, ker imamo rodnost tako nizko, da imamo premalo otrok. Ko smo bili mi v osnovni šoli, ne vem, v mojem kraju je bilo 3 razredi po 32 otrok v razredu, zdaj komaj en razred z 20 ljudmi. In tukaj je tudi en problem te države, ki pa ne samo naše, kompletne Evrope. Še ena taka stvar je zanimiva, ko sem se pripravljal na najin pogovor, da smo drugo najbolj industrializirano gospodarstvo v Evropi. To me je v bistvu kar presenetilo, in da imamo skoraj 90% ljudi, ki dobijo manj kot 2000 evrov neto. A ne? To so, mi govorimo o neki Švici, ampak številke, ki jih imamo, so popolnoma drugačne. A je smiselno vlagati v nove tehnologije, v izobraževanje, glede na to, kakšno gospodarstvo v resnici imamo? Kaj smo v resnici, mi pa ves čas govorimo o nekih novih stvarih. No, mi seveda, to drži po statistiki, ne, se tudi po moje smo ena najbolj uspešnih nacij, se zmeraj vračam na šport, glede na to, koliko nas je in kakšne rezultate dosegamo, je to v tej kategoriji. Tako. Ampak mi imamo problem, da imamo en del industrije, ki seveda bo mogla bistveno več vlagati v znanost, v inovativnost, v novo tehnologijo, če bo želela dvigniti produktivnost
In In ta dodano vrednost, ne. in ta produktivnost bo potem tudi te plače seveda lahko dvignila, mora pa država narediti dogovor, da te plače ne bodo na neki način preobremenjene. In to je vsa logika. In jaz, recimo, mi na primer zdaj pri industriji, ki je neki temelj, ne vem, kovinska industrija, papirna industrija, to so industrije, ki neizmerno so veliki porabniki električne energije in zaradi težav, ki jih pač imamo, tudi ta moment nekonkurenčni. Zato delamo zdaj ukrep z MOPE-jem, da bomo 50% električne energije, ki jo porabili, subvencionirali, zato da bo ta industrija prišla do, bom rekel, neke konkurenčnosti, da bo lahko v tej norem svetu probala konkurirati tudi drugim v Ameriki in Kitajski in tako naprej. Po drugi strani bojo mogla pa vse ta podjetja res začeti vlagati v znanost, v nove tehnologije. Tu pa je naloga države, da seveda z razpisi, z nekaterimi povratnimi in nepovratnimi sredstvi pomaga, da bodo lahko na nek način to spravili v življenje. In tako da tukaj mi vendarle nekaj delamo, na koncu koncev avtomobilsko industrijo smo podprli v tako imenovanem grozdju gremo, drugo, farmacija je začela v Sloveniji neizmerno veliko vlagati tudi v te razvojne projekte. Revoz bo decembra na nek način pognal na novo svoje linije. Na to smo na našem ministrstvu neizmerno ponosni in vam moram povedati, saj v javnost bo prišlo slej ko prej, na našem ministrstvu državni sekretar bo deležen največjega francoskega priznanja, ki ga je dobil kak politik, za dogovor med gospodarstvi, za poglabljanje dobrih odnosov med Francijo in Slovenijo, in na to smo z našo ekipo ponosni. Jaz imam na mizi za milijardo evrov, več kot milijardo evrov investicij, ki bi jih podjetja investirala v Sloveniji, seveda z nekimi subvencijami, in tu jaz vidim veliko priložnost tudi za Slovenijo v nadaljnjih letih. Zdaj pa res je, ogromno investicij, vendarle vidimo sploh v farmacevtskem sektorju, pa ta avtomobilski del je tudi dober, ampak potem pa pogledamo, imajo pa vsi isti problem, kje dobiti kadre, ne? Tukaj zdaj se pogovarjava še o tej zadevi. Najnižja brezposelnost je odlična novica. 160,000 ljudi iz tujine. Tako, in 160,000 ljudi iz tujine. Morda spet eno takšno vprašanje, ne vem, ko rečejo bruto plača na Hrvaškem, bruto plača v Sloveniji, se gremo raje na Hrvaško, raje v Avstrijo. A imate ta podatek, kakšen je na primer strošek za nek Revoz ali pa za nekoga, ki ima tam povprečno zaposlenega delavca? Koliko več mora slovensko podjetje plačati? Vam bom nekaj povedal, da zanimivo. Mi smo na primer upravljali razgovore z Revozom, z vsemi temi podjetji, Novartisom, Sandojem, Lekom, Paloma in ne vem, Perutnina. Zanimivo je, da seveda so rekli ključno, da plače so problem, ampak ni bil njihov glavni motiv, da ne bi prišli v Slovenijo zaradi plač. V Slovenijo so prišli zato, ker je seveda najprej geopolitično, geostrateško zelo dobro pozicionirana, ker je varna država, ker ima neizmerno, bom rekel, kader, ki ima visoko izobražen, ker ga lahko črpa, bom rekel, znanje iz Slovenije, ker je dobro sodelovanje med akademijami, med univerzami, med gospodarstvom, in to so bili glavni motivi. Seveda nam pa vsi očitajo nepredvidljivo davčno okolje in umeščanje v prostor. Res je, da se pri teh raznih podjetjih angažirajo, tako so neke lokalne skupnosti, nekatere stvari gre manjše, hitreje, zato ker je veliko denarja. In tudi nemško, jaz sem se pogovarjal tudi zdaj na BSF-ju, tudi za Nemci in tako naprej, noben ne razmišlja, da bi šel ven iz Slovenije, ne. In vsi so zadovoljni v Sloveniji. Problem ta moment nemškega pogleda je, da imajo več težav doma kot pa pri nam, ne. Tako da, ampak v vsakem primeru Nemčija je naš najpomembnejši partner in je treba vsako njihovo pripombo resno vzeti. Ena zanimivost je, ko govori o tem gospodarstvu, pa tako ravno včeraj sem zasledil novico, da bo Hrvaška
postala lastnica slovenske borze, naprimer, a ne. Prejšnji teden ali pa 2 tedna nazaj smo prebrali, da gre tudi Gorenjka, a ne, v tuje roke. A ste mogli začeti to temo? Ja, seveda, a ne, ker se mi zdi, kaj je torej narobe, a ne. Tudi meni gre na živce, da ves čas to Hrvaško omenjamo, ne, češ, plača je še vedno nižja, življenje v Sloveniji vendarle je veliko, veliko lepše, brez turizma je tudi Hrvaška, ima hude težave, bi jih imela, če ne bi šli mi tja na dopust, ampak vendarle se pa zdi, da ko je pa treba nekaj narediti, ko je treba kaj kupiti, ko je treba pokazati denar, pa Hrvati to pri nas zelo počasi, zelo načrtno in zelo dobro počnejo. Jaz vam bom dal odgovor, to ni napaka te vlade, to je napaka prejšnjih vlad, na začetku na nek način naše osamosvojitvene, ne. Oni so s pokojninskimi skladi, ne, znali dobro delati in njihovi pokojninski skladi imajo v naših tako imenovanih blue chipih vse posod naložbe in je to njihov najboljši naložen denar. In drugo, kar imajo, tisto, kar mi nimamo, in to jaz govorim že večkrat, družbeni dogovor na pomembnih zadevah. Oni niso Agrokor šli ubiti, se upravičujem, finančno in tako naprej, na takšen način, kot smo mi takrat pred parimi leti naredili težave v bančni sanaciji, ne vem, Pivovarni Laško in vsem tem podjetjem, da smo prišli v to situacijo, kot smo prišli. Oni so to gledali malo bolj, iz vidika Hrvaške, mi smo pa gledali čisto iz ekonomskega vidika in raje smo razbili naša najboljša podjetja na ta način, da jim nismo dali kreditov naprej, da nismo poslušali mogoče neke menedžerje in danes smo tukaj, kjer smo, in Hrvaška ta moment res je lastnica kar nekih naših pomembnih podjetij. Imamo neka podjetja, ki so jih Hrvati prevzeli in imajo res, ali pa drug lastnik, imajo boljše rezultate, kot smo imeli prej, ampak nekatera podjetja pa vidimo, kaj se dogaja. Denar vlečejo ven iz Slovenije, normalno, dobičke vlečejo ven, zapirajo se v svoje zlate kletke in so bistveno manj družbeno odgovorni kakor slovenska podjetja, ki so v lasti Slovencev. Dajva se še Petrola dotakneta, ne. Tudi tukaj je kontrolni delež vlade velik, vem, tukaj boste rekli, moje ministrstvo s tem. Ne bom. Ampak sam sem bil čisto osebno, ne, v imenu SBC zelo kritičen do njihove poteze, na primer, ko so odtegnili športu kar čez noč, sredi poletja, vsa sponzorstva, pa tudi vsem dobrodelnim organizacijam in tako naprej, ampak bil sem pa kritičen tudi do vlade. Ja, jebemti, se upravičujem te besede, da se Petrol s takšnim monopolom in vplivom v družbi in vlada ne znata usesti in pogovarjati normalno. To se mi zdi pa nenormalno. Tukaj se In samo dodal bom, in se zapirajo potem majhni bencinski servisi v krajih, kjer tako radi govorimo, da skrbimo za ljudi vse do meje. A ne, če je kaj strateško, je pa res najbolj nestrateško zapreti bencinsko črpalko na meji pri Hrvatih. Meni so zaradi, jaz sem imel tudi kako drugo življenje, nisem imel samo politiki in mi smo vrsto let delali z naše podjetje s Petrolom, to sem zmeraj jasno povedal, zato sem takrat, ko sem prevzel seveda tudi ministrstvo, smo mi nekatere stvari, ki so bile vezane na Petrol, namenoma dali na druga ministrstva, da ne bi imel očitek. To je kot kadar se mora minister izločiti z glasovanja zaradi takšnih ali drugačnih zadev, sem imel jaz v tem primeru ta motiv. To pa ne pomeni, da nimam svojega mišljenja. Jasno je, da je dobiček tisti, ki je, eden od, svetilnikov vsakega podjetja. Vsak želi imeti, nek dobiček, temu primerno ravna svoje procese in tako naprej. Seveda je pa pri naftnih trgovcih ta problem, da država seveda regulira ceno. V Sloveniji vemo zaradi znanih razlogov, včasih smo imeli samo OMV in Petrol in je bil duopol in ni šlo drugače, ker bi drugače lahko zadeve šle v narobe sfer. Drugo je, da Slovenci smo pri tej nafti, zelo imamo
kratek ventil, ne. Če se nafta dvigne za, ne vem, za za avto, ne, za 70 litrov, za 2 evra, smo pripravljeni čakati v vrsti, ne vem, 3 ure. Okej, razumem, vsak evro je dobrodošel. Tukaj je zdaj prišlo, da se enostavno ne dogovorimo, koliko denarja naj ima, bom rekel, naftni trgovec za to, da lahko prodaja tisto nafto in bencin, in koliko od tega država pobere. Drugo, imamo potem tudi te ekološke standarde, vmešavanja in tako naprej. Jaz verjamem, da bo prišlo do tega dogovora slej ko prej, zdaj je odlok je do konca leta in potem bomo videli, kako naprej. Tako da jaz verjamem, da lahko tule najdemo model, ki bo sprejemljiv za državo in za Petrol. Včasih pa nekatere poteze naših podjetij jaz ne razumem. Ena, ki me je neizmerno prizadela in jo nikdar ne bom razumel, potem sem enega vprašal, pa je rekel, to so upravna vprašanja, je, ko je Melamin tožil družino pokojnega, ne. Vse razumem, da morajo uprave narediti neko svojo nalogo in tako naprej, ampak včasih so zadeve, za moje pojme, jih moraš gledati tudi prek človeške plati in potem ni čudno, da kdaj potem so ljudje jezni na en del gospodarstva, ki v bistvu nima s tem nič. To so take odločitve o zapiranju ali pa o tem Melaminu, kjer tožijo družino pokojnega. Še ena taka stvar se mi zdi zanimiva, zdaj gremo morda malce na kripto področje, ker imamo še malo bolj moderne pristope, kako zaslužiti denar. Slovenija je bila kar pionir, ko se je govorilo o blockchain verigah, o trgovalnicah in tako naprej. Vemo, da imam tudi med najbogatejšimi Slovenci ljudi, ki vlagajo v okolje, naprimer so Merlak je pokupil hotele na Gorenjskem in ima seveda zdaj težave hude z državo, ali je to njihova zemlja ali ne, govorim za hotel tam v Bohinju, ne, pa smo spet pri težavah, ampak poleti je pa na primer finančni minister 25% davek. Kako kot, ne vem, šef SD-ja in te vlade gledate na takšno stvar? Zakaj? Znova, Hrvati imajo bolj ugodno davčno politiko, to so pa fantje in dekleta, ki so nomadi. Oni se z lahkoto preselijo k sosedom, praktično samo naslov tam odprejo, pa imamo manj davka. Samo en stavek bom rekel, da ne bom spet dobil kakšno pismo. V glavnem, jaz sem celo eno pismo bom pisal ministru za finance. Tukaj moram reči tudi, da je en del vlade, tudi predsednik imel pomisleka pri tem procentu in je bil dogovor, okej, ne gre to v parlament, ampak parlament je tisti zadnji, ki bo na nek način sprejel ta zakon in ne verjamem, da bo 25%. In tu je ta proces, ki ga včasih nekateri ne razumejo, zakaj v vladi dvignemo roko, ali pa vlada sprejme. Tudi vlada ima, bom rekel, sestavni del ministrov iz različnih strank in se lahko preglasuje, ampak na koncu je, bom rekel, ko se zakon sprejema, je faza parlamenta, državnega sveta, odborov in tukaj jaz mislim, da moramo absolutno znižati ta procent, zato da si še tle ne naredimo težav. Ker v zadnjih nekaj mesecih znova sta v Sloveniji zaprli svoje prostore 2 takšni menjalnici in je, mislim, da 75% ljudi šlo drugam. In znova, ves čas, ko nekaj vlada predlaga, pa ni še sprejeto, se že zgodijo premiki in se mi zdi, da so takšne stvari morda narobe. Obljubil sem vam, da bova govorila o športu, o tem sam vedno rad govorim. A bomo imeli Tour de France v Sloveniji? Ne vem, zdaj bom te prvo rekel. Jutri sprejemamo na vladi najprej, da bomo imeli evropsko prvenstvo košarke v Sloveniji. Zdaj seveda smo vsi košarkaški trenerji in tako naprej, ampak jaz moram tle izrabiti vaš medij. Luka Dončić, svetovna planetarna zvezda, denarja verjetno toliko, da noben razume in se krvavo bori za to našo državo in točno ve, kako konkurenčno ima ekipo in kapo dol. In iz tega naslova, ko je prišel tudi predsednik Erjavec do mene, povedal, da leta 2029 bi imeli evropsko prvenstvo v Sloveniji, takrat bi verjetno lahko Luka Dončić zadnjič igral še košarko,
za državo bo v teh letih, bomo jutri vlada sprejela zakon in potem bo šlo v proceduro, da bomo ta subvencionirali, bom rekel, to evropsko prvenstvo. Tako da tle bomo naredili kljukico. Drugo, kar bi rad povedal, pri meni so bili Kolesarska zveza Slovenije. Naslednjo leto so jim ponudili evropsko prvenstvo v kolesarstvu. To ni seveda svetovno prvenstvo, je pa evropsko. In za veliko možnostjo, oziroma da bi na evropskem prvenstvu v Sloveniji naslednje leto vozili Pogačar, Roglič, Mohorič, Tratnik, vse te naše zvezde, ki so naredile seveda neizmeren boom, in tudi to bo država podprla. Kar se tiče pa Tour de France, jaz sem tle malo manj sodeloval, absolutno seveda to podpiram, je pa to odvisno seveda od tega, ali bomo to bilo 29, 30, 31 in koliko na koncu bo stalo. Ključno pa je, kar sem se pogovarjal z vsemi, mi moramo, če bomo želeli imeti take mednarodne dogodke in seveda šampione, bomo mogli na davčni zakonodaji narediti, da bojo naši uspešni klubi lahko financirani tudi iz gospodarstva. Jaz sem zdaj dobil v zadnjem obdobju kar nekaj klicev od predsednikov pomembnih slovenskih društev, kjer se gospodarstvo umika iz sponzorstva. In ta družbeni fenomen, ki mu zdaj bomo mogli ustaviti in določiti tudi s pomočjo zakonodaje, zdavčno, da bomo financirali naše klube, zato da bomo lahko vzgajali vse te ambasadore, ki Sloveniji prinesejo veselje, druženje, neko enotnost in pa prepoznavnost. Ja, ko pride velika multinacionalka iz tujine, je pač malo mar za lokalno športno okolje. Tudi sam kar nekaj takšnih primerov poznam, zato je morda tukaj samo predlog, gospodarstveniki bi vlagali, če bi to seveda koristilo. Absolutno. Treba hitro. Nekaj je korist, nekaj je seveda tudi ta srce, ne? Ampak vse, eno z drugim je. Zdaj, v športu sva tole rekla, čisto za konec pa en tak šport vas čaka seveda do volitev. Tudi to moram izkoristiti, ne reči, da se kot predsednik SD-ja zdaj verjetno dobro počutite na tem mestu. Zakaj? Ker se je SD malce umaknil iz teh afer, ampak meni kot nekdanjemu novinarju, pa ko spremljam vse te zadeve, se mi zdi pa vendarle nenavadno, da o Litijski pa o Spiritu smo veliko govorili, rešilo se bo pa potem, ko bo morda nova ali pa šele naslednja vlada. In moje vprašanje pri tem je, ali moramo v Sloveniji ves čas imeti neke stvari, ker je mnogo stvari narobe, dokazi in obsodbe pridejo pa potem, ko je že vse prepozno. Ampak evo, zdaj bom izrabil spet ta medij. Seveda, saj zato sem Afera Spirit, ne? Afera Spirit. Zanimivo je, da na nekatere se afera prelepi in me bo to spremljalo v tem mandatu in verjetno še v katerem drugem mandatu. Ampak jaz sem vedel tisto, kar drugi ministri mogoče, ne zdaj pa tudi prej niso. Ko sem jaz zaznal, da je nekaj narobe in ko je mene par gospodarstvenikov poklicali, ki jih jaz neizmerno spoštujem, v petek smo dali sklepe ven, v nedeljo me je en gospodarstvenik prijatelj poklical, rekel: "Ti, a vidiš, kjer ste dali denar?" Jaz nisem vedel, kjer smo dali denar, ker se ne smemo vplivati na uradnike, ker bo to takoj mobing in tako naprej. Sem v ponedeljek takoj potegnil zavoro, naredil vse tisto, kar minister mora delati, da sistem funkcionira, in nismo dali €1, razveljavili razpis, omogočili zdaj z dogovorom z Evropsko komisijo, da bodo vsa tista podjetja, ki so takrat dobila in nimajo veze z nekaterimi tistimi, ki so naredili napake, da bojo lahko dobila sredstva tudi zato, ker so jih že takrat vlagali. Podaljšali bomo rok za investicijo in smo naredili kljukico. In to je bila afera. Včasih se sprašujem, ni pa afera, ko kje denar gre in tako naprej, pa bom tako rekel, včasih nismo vsi ministri ali pa vse stranke, nimamo tega privilegija, da bi mogoče nas celo v taki zgodbi pohvalili, ne pa da je to afera. Zdaj bo rekli, da pač govorim bedarije, ampak jaz mislim, da sem kot minister naredil vse, kar bi mogel minister narediti. Zadnja zadeva, ki bom zdaj vam ekskluzivno povedal, na primer, ne, tudi tole, ko je zdaj ena firma dobila po poplavah, ker mi smo to takoj hitro naredili, ne, ko sem jaz dobil anonimko v hišo, ko so naše uradnike z lažnimi dokumenti, z vsem tem na nek način
okoli prinesli. Ko sem jaz to anonimko videl in sem hvaležen tem, ki je to napisal, datumsko 4 dni po tisti anonimki, sem jaz, ko je bilo to čez, mislim, da vikend, smo mi takoj to na policijo poslali, napisali vse, kar mislimo, da je tudi lahko narobe, ampak da mi nekatere stvari enostavno nimamo podlage, da bi ocenjevali, je to lažen dokument in se danes to na nek način zadeva ustavlja. Hočem povedati, da če si vesten, pa tudi če potem malih dobiš po ušesih, pa da funkcioniraš, tako kot pač minister more, je na dolgi rok se ti to zapiše nekam. Eden vidi, da si nekaj dobrega naredil. Za to afero, no, Ja. bom rekel tako, pa za Litijsko govorim seveda zato, ker sta povsod bili zraven ljudje iz SD-ja, saj ko bo kakšen drug tukaj, tudi ko je bil tukaj gospod Vrtovec, smo imeli pa druge teme seveda, ampak hočem reči, ves čas imamo občutek, da zdaj ste rekli, mi smo opravili svoje delo, ampak ko govorimo o uspešni Sloveniji, da bi bilo to dobro, en del pa ne deluje in to je pa na primer pravna država. Tukaj pa imamo problem, ker se vse stvari vlečejo zelo dolgo. Tudi tam imate svojo ministrico. Drži. Ne? To vse drži. Včasih vidiš, kako so uspešnejši odvetniki, ki znajo vso zakonodajo, ki je spisana, izrabiti v to, da pač rešijo nekatere, ki so evidentno krivi, pa zaradi, na primer, ker je policija pobrala narobe, dokaz, zadeva pade, ker zastara zadeva. Tukaj imamo mi potem problem in država in državljani potem vidijo v vsaki stvari korupcijo. Ne? Ker ste pa vi, ker vem, da ste bili zelo uspešen novinar, ne? Včasih tudi ne razumem neke novinarje. Ne? Nema veze z gospodarstvom, zadnja zadeva, neki župani delajo neko stranko. Tam se podpiše neka naša Mojca Kleva za ustanovitev stranke in podpis, da iz tega naredijo veliko vprašanje, kaj se dogaja na SD-ju. Ko se pa te župani pokažejo pred televizijo in evidentno tam stoji župan iz Levice, ni vprašanja. Ne? SD ima tu malo drugačno gledalo samo nastavlja, neki smo sami krivi, naprimer to, da smo bili toliko dolžni in da smo imeli težave z, financiranjem in tako naprej. Ko sem jaz prišel, sem najprej zadeve pa čisto gospodarsko se usedel, videl, toliko, koliko imaš prihodkov, toliko lahko odhodkov imaš, ker si dolžen, moraš neko premoženje prodati, v življenju gre takrat gor in dol, smo to naredili in danes smo, stranka, ki ima finančno zadeve urejene in gremo lahko ljudem, čisto normalno pogledamo v oči in ker znamo nekatere sami stvari tudi urediti. Zdaj sem to na nek način povedal, ker smo pred volitvami, to bojo glavna vprašanja, ampak jaz imam za nekatere zadeve čisto vest, seveda sem pa v življenju naredil kupico nekih napak ali pa ko bi nekatere stvari danes čisto drugače naredil, kot sem jih naredil pred. Zdaj so pa res pri koncu, Okay. Vem, da imate delo, greste na poroko? Ne, Predsedniku vlade? Ne, ne grem na poroko, normalno, jaz to razumem, da je to poroka v nekem družinskem, med družino, med prijatelji. Midva z Robertom Golobom imamo čisto korekten odnos, sva sodelavca, seveda prijatelja ne, ker se pač težko si prijatelj in jaz niti ne bi delal iz tega nobene zgodbe, veliko jaz želim res familiji vse dobro, nič drugega. Kaj pa politična poroka po volitvah, a je kakšna nevesta, ki je ne bi vzeli s sabo? Seveda, da kadar zbiramo dekleta, jih zbiramo najprej po duši, potem kako razmišlja, pa tudi pol na koncu malo pogledamo vizualno zadevo, tako da bomo zbirčni. Vem, kam ciljate. Jaz, če ciljate SDS pa SD, kjer me želijo non-stop peljati v to zgodbo, ker je pri nam samo tisti, ki proti Janši, tudi tisti je levičar, vse ostalo ni. Mi imamo tako različne poglede na nekatere stvari, da težko lahko sodelujemo, po tej ideološki, oziroma nemogoče sodelovati po tej ideološki plati, zato pa pravimo, eni so desnosredinski, eni smo levosredinski. Ampak noben mi pa ne bo prepovedal, da
tudi če bomo v poziciji, ko bo šlo za družbena vprašanja, pri pomembnih družbenih vprašanjih se ne pogovarjam s katerim koli. Nisem omenil SDS-a, pa bom zdaj to izkoristil, pa bom rekel, mislil sem, če boste šli s Svobodo še enkrat v takšno koalicijo. Glejte, upam, da ne bo takšna, da bo razmerja drugačna. Hvala lepa, hvala za vaš čas. Hvala. Mislim, da sva dobila tisto, kar sem na začetku obljubil. Dobre vprašanja, predvsem pa dobre odgovore. Dobro delate za slovensko gospodarstvo, kajti to je tisto, ki na tem norem trgu v tem trenutku lahko edino prebija. Ne? Hvala lepa in hvala lepa vsem, ki se bojo spoznali in so mi v preteklosti za pogledi pomagali, da smo mogoče pa kakšno odločitev vendarle dobro sprejeli. Tako, to je bil današnji podcast. Hvala lepa, ker ste bili z nami in en lep pozdrav. Do naslednjič. SBC Intervju, podcast kluba slovenskih podjetnikov.